No, po tistih Airbusih, ki letijo v Carigrad v teh dneh, tudi veliko govori, ampak mi smo se lotili pilatusov. Slovenska vojska nam je namreč predstavila delo z našima pilatusoma PC-6. Gre za letalo, ki so ga začeli izdelovati leta 1959. Izdelali so jih približno 600, od tega 500 za evropski in 100 za ameriški trg. V svoji floti vojaških letal ga imate recimo švicarska in avstrijska vojska, pa tudi ameriška in avstralska. Letalo svoje značilne oblike v vseh teh letih ni bistveno spreminjalo in tam je očitno dobro služi, se gre za izjemno vsestransko uporabno letalo. Tako recimo prav Pilatus PC-6 še vedno drži svetovni rekord v pristanku na višini na 5750 metrih na ledeniku v Nepalu. Z našimi vojaškimi pilatusi sta poletela Tadeja Magdič in snemalec Damjan Banjac. Pilatus PC-6 je izjemno vsestransko letalo. V svetu je poznano kot letalo za kratke vzlete in pristanke na najbolj odročnih koščkih našega planeta, na skoraj kakršnem koli terenu. Tudi tam, kjer nobeno drugo letalo ne more pristati, kot recimo na travnikih Borneja, kjer oskrbuje okoliške vasi. To so univerzalne mašine, namenjene za prevoz tovora, potnikov, metanje padalcev, gašenje. Lahko delamo na pokritih terenih snegom, torej po zimi, imamo smučke. Od leta 1998 ima dve takšni ptici tudi naša vojska. Darko Sovič je eden od pilotov, ki je prepoznal njegov potencial in je bil tudi velik pobudnik, da bi se pilatusa uporabilo za gašenje večjih požarov. In točno to so pred 3 leti tudi dosegli. Prvi požar je bil nekje pri Postojni. Lani aktivno sodelovali na Kraškem robu 3 dni. Letos pa tudi pri 2 požarih v okolici Postojne. Naučili smo se sodelovati z helikopterskimi enotami, torej je specifika. Sedaj je nepogrešljivi člen gasilske ekipe. Z njim drugim oskrbujejo tudi naše vojake na Kosovu. Prava posebnost letala pa je hitra menjava med različnimi nalogami, ki jih letalo lahko upravlja. Pomembno je povedati tudi, da se te variante zelo v kratkem času dajo spreminjati. Fleksibilnost letala je tukaj, Švicari so res naredili fleksibilno letalo. Ne? Polnjenje z vodo, odvisno koliko smo uigrani z gasilci, ampak je tu nekje do 2 minute, pa je polno sedeva. Sprazni se pa v sekundi, pol do dveh, je kar hitro. Le nekaj minut je recimo potrebnih, da se v poseben zbiralnik natoči 800 litrov vode. Samo z enim vzletom lahko pogasi površino dolgo 70 in široko 30 metrov. Sovič se v prihodnosti želi tudi sodelovanja s hrvaškimi kolegi, ki so imeli letos izjemno veliko dela z gašenjem požarov v naravi in kjer je gašenje z letali nekaj popolnoma vsakdanjega. Čeprav na vzveno ogrodje letala izgleda zastarelo, gre za izjemno koristnega igralca naše vojske, ki ga ne smemo podcenjevati. Je enostaven za vzdrževanje, poraba je v primerjavi z ostalimi letali nizka in posledično je seveda tudi ura letenja veliko cenejša. Ob tem bi ga lahko prihodnje uporabili še za prevoz bolnikov in odmet tovora s padali.